Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 19. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim svojo prijateljico, mati petih otrok, psihologinjo, psihoterapevtko, doktorico, predavateljico najrazličnejšim skupinam, soustanoviteljico nevladne organizacije Študijsko-raziskovalni center za družino, avtorico mnogih člankov, vodjo psihologije na Univerzi Zigmunda Freuda v Ljubljani, osebo, ki se v zadnjem času zelo veliko pojavlja v medijih in ki je bila tudi imenovana v strateški svet vlade za socialno politiko. Še marsikaj bi lahko naštevali o Andreji Poljanec. Seveda tega en sam človek ne bi mogel vsega početi, če zadaj ne bi bilo nekega močnega poslanstva. In kot me poznate, mi seveda ni dalo miru, da je v pogovoru ne bi matral s tem vprašanjem, kaj so njeni goreči grmi. Izkaže se, da je njen največji goreči grm najverjetneje vezan na koncept rahločutnosti, po katerem je v Sloveniji tudi najbolj poznana. Rahločutnost razume kot nasprotje grobosti, nasilju in je zelo uporabna v zelo različnih odnosih, od tistih osebnih do bolj formalnih in pa seveda tudi v odnosu do sebe. Zato me je seveda že zanimalo tudi, kako živi to rahločutnost v družini, v odnosih in pa tudi v odnosu do sebe, predvsem, ko se odloča, kaj bi počela in kaj ne. Tako da lahko ta pogovor razumete zelo dvoplastno, lahko vidite Andrejo kot osebo, ki je navdih za rodovitnost človeka, lahko pa ga poslušate tudi kot nasvet zelo izkušene osebe o tem, kako živeti svoje odnose do svojih otrok, do partnerja in pa tudi tiste nekoliko bolj formalne. Da pa bomo tudi mi ostali naprej v odnosu, vas vabim, da se priključite Facebook skupini Goreči grm ali pa mi pišete na matej@socialna-akademija.si. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Andreja, dobrodošla v mojem podcastu. Živjo, prav z veselem, Matej. Poznava se že kar nekaj let in spomnim se te, ko si bila stara malo čez 20, jaz pa tudi. Si bila posebna med nami, da ti je bilo že pr malo čez 20 zelo jasno, da si želiš veliko družino. Tudi sama si prihajala iz velike družine, ampak zdaj pa po 20 letih ali pa 25 je čas, da sva iskrena v tem. Koliko resno si takrat mislila kot 20-letenca z veliko družino? Blazno resno. Blazno resno. Ne, res. Čist noro resno, to je mene toliko prevzel, da sploh ne vem, če lahko opišem. In me je bilo tudi strah, da se mi to slučajno ne bi mogel uresničiti. In tudi po različnih zaljubljenostih ob fantih je bila to ena od mojih preverjanj, dobesedno. Tako, klukca, ne? Klukca. Tako da, sej sem dobro zbrala. Si, ne? Mati petih otrok, ne? Ja. Prvi je že čez 20 let star, koliko? 22 bo zdaj, ja. Ja. Tudi sama pa prihajaš iz velike družine, ne? Uh-huh. A je to kaj vplival na to, da si tudi sama hotela veliko družino? Siguran. To, mislim, meni je bilo všeč v tem džumbusu, če bi tako rekla bolj po domače. Rada sem se družila, itak sem ekstravertirana in imam rada odnose, rada se hecam z ljudmi. To mi je omogočalo več ene te navihanosti. Otroci smo se med sabo imeli radi, tako eni bolj, eni manj, tudi glede malo na starost, glede na spol. Mi dva z Janazem sva bila eno obdobje blazna zaveznika, tako da sva ogroman enih lepih doživeti skozi dala, tudi z drugimi, z vsakim bi lahko seveda zdaj tukaj kaj naštevala. Ti si bila druga, ne? Jaz sem drugo rojena, Janaz ja. Janaz pa tretji. Ja, Janaz je tretji, samo leto pa pol za mano, tako da z njim sva se nekako v mladosti, no zdaj, če tako izpostavim, blazno luščem povezala in sva tudi pol ogroman kolesarla skupi. Tako, pol naprimer, ker sem bila jaz stara 15, sem dobila sestrco, ta zadnjo, Nežo, in smo jo obožvali do neizmernosti, no. Tako da jaz sem se pretvarjala, da sem jaz njena mamica, ker sem jo moji mami kradla in jo v uni, takrat smo imeli neke kengurujčke, no, nosila okoli tam na sprehod po Žalah, pa tako, in sem bila skrajno ponosna, da imam kao že. A sama si z njo hodila? Ja, veliko sem sama z njo hodila,
Pa prav pa ukradla, sem... tako ali je mami cilo všeč? Ne, všeč je bilo. Tako cigansko ni bilo. Všeč je po moje bilo. Tudi ona je občudovala to naše veselje. Mi smo si zelo želeli še enega dojenčka. Tudi se spomnim starejši otroc, ko smo to blazno nestrpno pričakovali. Pa pa tudi seveda, jaz sem bila takrat pa že kar starejša, pa sem pa že tudi z Andražem hodila, pa sva imela že malo svoje izlete pa ideje, ne, kako preživljati čas. Ampak se spomnim, kako je tudi Neža pol... bila dobrodošla, je z nama šla, kdaj jo hribejo in draž pol štupo ramo nosu, torej to je moj mož, zdaj še na kakšen kolesarski izlet svojo sabo vlačila. Tako da veliko enega lepega je bilo. No, predvsem smo v naši družini ogromen prepevali pa igrali. To vedno naredi luštne stvari. A ne, to glasba vedno povezuje. Seveda smo v času mes trmarali, pa kdo ni hotel kaj ponoviti, pa tako, ampak skupen imenovalc tukaj je bil siguren v plusu. Mislim, tak, pozitiven, no. A bi pol lahko rekla, da bi v Goreči Grm v resnic so bili mlajši bratje pa sestre, ali kaj, da si ob njih to svojo poklicanost začutila, da ti je ob njih tako srce zaigralo, ali samo ob tej ta zadnji Neži? Ali? Ja, zdaj Neža je bila najbližje pol moje odraslosti, tako da tizga se tudi bolj močno spominjam, a ne? Ampak sicer bi pa rekla, da tudi starša sta res... zelo močno nekako nas občudvala, pa spodbujala, pa se veliko z nami ukvarjala, se tudi hecala, oče je na srečo moj zelo duhovit, tako da je velikrat sprostil tudi kakšne malo bolj zatežene situacije. Pa hribe, ne? Vi ste zelo veliko hodili v hribe, v naravo. Ja, veliko smo v naravo hodili, tam po Bohinju smo največ lazili, ker smo hodili v eno tako hiško na počitnica vsa leta. Te trenutki, ki so preživeti skupaj, pa da so v enem takem sproščenem pozitivnem vzdušju, ti v resnici zavedno ostanejo kot nekaj lepega, kot pozitivno vzdušje. In to nezavedno tudi sabo nosiš, a ne? Pa seveda tudi zavestno. In je veliko različnih vplivov, no, ki te potem navdušijo, da bi tudi sam nekaj podobnega mogoče ustvaril ali pa še izboljšal. Ne? Jaz sem hotela izboljšati, ne? A si lahko toliko iskrena, da poveš, kaj bi si najbolj hotela izboljšati? Za nazaj sem jaz hotela izboljšati in tudi, Bogu hvala, no, tudi z Božjo milostjo in z Andraževo pomočjo, ki je tukaj pa imel veliko ene nežnosti vseb, tudi prirojene, verjetno pa zagnan je bil za to, da sva skušala čim bolj ustrajno izkoreninjati nasilje v odnosu do otrok, kar seveda v tisti generaciji, ki smo mi odraščali, ne, Matej, ni bilo tako... Samoumevno. Samoumevno, sploh ne, ampak je bilo na žalost celo zmanipulirano in zakamuflirano to, kot v neko zgojno metodo. Zdaj, en delček te metode smo bili na žalost tudi mi deležni, ampak men se je zagravžala že blazno zgodi, ne, verjeten. In prav vidim, men se je to tako globok zameral in mi je zanimivo, to zdaj, ko retro gledamo, a ne? Pa takrat se jaz tega nisem zavedala, ker se kot mladostnik ne moreš tega zavedati na te ravni, ker nisi odrasel. A ne? V prvem letniku faksa me je pater Primož prosil, da prevzamem klan pri skautih, ne? V Štepani vasi. Jaz sem hotela pa že nehati skautom, čas mi je bilo na trenutke malo dolgočasen. Tam so bili sami fanti v skupini, jaz sem bila edino dekle, sicer smo se imeli vedno lepo in imam prečudovite spomine na ta srečanja, ampak vsem, jaz bi takrat v teh letih bila vesela kakšne punce, s katero bi kakšen drug štos mogoče zmenjala kakor fantovske. Tako se mi ni več čist zmer ljubilo tistega Štepanca se furati, zato ker jaz sem bila pa z Bežigrada doma. Ne? No, in pol pater Primož je po mojem to zavohal, ne? In me je povabil v klan in to sem pa zagrabila, ker izzive sem pa zmer imela rada. No? Tako so en del mene, se mi zdi, no? Tako že malo rojeno. No, in tudi pri skautih, a ne, kjer pa je neka taka malo vojaška vzgoja, na katero pač so eni mogoče preveč zelo ponosni, ampak jaz vsekakor nisem bila na ta vidik ponosna, na mnogo drugih skautskih vidikov sem še pa še ponosna in bi še obljubila. No, ampak ta vidik kaznovanja, pa enega tazga zasmehovanja otrok ali pa neke čudne rigidnosti me je pa že takrat motil, torej pri 19 letih, in sem v tem klanu, kjer sem bila vodja, no, potem to kar ukinila, ne, in je bilo perfekten. In mislim, da smo se res lušten imeli, ne, ti si pa prišel v to skupino. Ti si bila moja šefica, čeprav si 2 meseca mlajša.
iz te zelo močne izpovedi, ki si jo imela o nasilju v družinah, je tako jasno, da se te je to tako močno dotaknil, da je tvoj glavni koncept, koncept rahločutnosti. Ja, ja. Zakaj se je to ravno tebe tako močno? A veš, vsi so to doživljali pa tako, ampak ne, niso zdaj vsi taki pričevalci te rahločutnosti. Ne? Ja, ne vem, jaz mislim, da je to tudi v bistvu ena milost. No, da, ne vem, da imaš en tak temperament, eno tako strukturo osebnosti, eno tako vlogo. Jaz sem vsem druga v družini in sem si lahko veliko več prvošla, kot prva sestrca. Z mamo so bili dobro povezani tudi, tako da sem si mogoče lahko za kanček več prvošla enega jezikanja, kot kdo drug od mojih sorojencev. Ne. A ti si bila zagovornik otrokovih pravic, ali kaj? Ja, čist siguran. Res? Ja. To rabiš neko energijo pa pogum. A ne, in zdaj en otrok, ki tega pač nima v isti družini, si tega enostavno ne more prvošati, pač ker mu fiziološko to ne dopušča telo, a ne. Da bi nekaj tvegal, ker ni nujno, da se bo dobro išlo. Tudi pa sem se prva poročila pri nas doma in sem imela prva, torej otročka, 5 let pred Janezom, ki je bil pol za mano, svojo prvo rojenko. Tako da tudi tukaj sem pol imela ledino za vrat, ne, ki je bila na začetku kar zame krvava. Zato, ker mamo je skrbel, naprimer, da bom svoje otroke permisivno potem vzgajala. Jaz sem imela velike notranje boje in jih z Andražem predelvala in ob prvorojencu trenirala, kako pač ustrajati pri nekih vsem mejah, pri razlaganju stvari, pri tem, da se zobe umije zvečer, naprimer, a ne? Ali pa še kaj tazga bolj zahtevanga pol v naslednjih letih in da ti pri tem ni treba zgubiti enega svojega dostojanstva in postati grob, ker to sem čutila, da nisem zmogla tega, ker je bilo mi čist preveč hudo pol potem. In sem nekako v resnici z Božjo pomočjo, pa z možem v tistem obdobju, no, kot prvim zagovornikom, tist, kar mi je izredno težko, je, da tudi v katoliških krogih, v prvih letih, no, Lukovega življenja, ki je zdaj star tako rekoč 22, nisem tako rekoč najdla sogovornika. In sva bila z Andražem res zelo zgubljena. Na srečo sem šla pol študirati pa tole specializacijo iz zakonske in družinske terapije, kar je pa zelo blagodejno vplival name. Sicer sem po osnovni izobrazbi psihologinja in je to dober potem se dopolnjeval. Tam sem pa spoznala zakonca Erzar, a ne, Katarino pa Tomaža in to je bilo v resnici v tem obdobju izredno blagodejno. Takrat sem jaz imela že 2 otročka, ker sem mlada rodila prvega in tudi drugega. In se mi zdi, da tam sem pol lahko bolj se razcvetela v tej ideji, da sem dobila tudi eno podporo znotraj ljudi, ne pa sam v svetem pismu pa v možu. No. A ti nisi imela nobenega zgleda nekega vzgojitelja rahločutnega, ne v knjigah, ne v živo sploh ne, če te prav razumem? Ne, do takrat, kakor jaz doživljam, ne. Se pravi, v svojem svetu si bila ti totalen inovator v bistvu? Ja, v svojem, ja. Pa v najnem z možem, recimo. Takrat nismo imeli knjig, ki bi to spodbujale, učbenikov, ki bi to spodbujali. Celo nasprotno. Spomnil sem enega profesorja in ta stavek me je prav grdo zaznamoval. Bil je psihoanalitik in je nam, jaz sem tako doživela zabičal, da bomo poškodovali svoje otroke, če bomo dojil več kot 1 leto. Naprimer, to je en tak primer. In zdaj študiraš psihologijo, star si 19-20, nič, ne? Če se to moraš naučiti za izpit, ne vem, do neke mere, tudi če zavestno ne vzameš resno, te na nek način spremlja in te bolj prestraš v tem smislu. Jaz nisem verjela v to, ampak če pa tako pogledava, mama mi pa tudi ni mogla pomagati, ker nas ni dojila 1 let. Mame so šle takrat zgodaj v službo, slabo so dojile, to je recimo ena družbena problematika, ne, ki je zelo očitna v tistih obdobjih, ko so bile kratke porodniške. Že v prvem letu, ne šele pol pri vprašanjih kaznovanja, so se nama začela z Andražem pojavljati ta vprašanja, a biti rahločuten ali pa grob, ker druge izbire ni. Tukaj ni umestne poti. Ne. Ej, ampak ti si pol ta koncept šele, ko si že vzgojila, 2 otroka razvila in je bil dejansko tvoja vzgojna pot kot mama, je bil kot laboratorij za ta tvoj koncept rahločutnosti, ali kaj? Ja.
To je tako nekako lepo prišlo. Tukaj je bil res laboratorij. Ja, in kdaj je bilo konc laboratorijske faze, pa si o tem začela pisati? Zelo hitro sem začela. Jaz sem šla študirati, ker je bil Lukas star 3,5, že specializacijo naprej. Jaz sem v Bluku diplomirala. In te je skozi ta tema toliko drajvala, da si skozi... To je bila dnevna tema. To, ko si z otrokom uživam odnosu in to sem jaz zmogla, mislim, zmogla biti. Oziroma, to me je vlekel, to mi ni bilo težko. Midva z Andražem sva bila čist zaljubljena od tega najinga Luka. Ogromen sva imela tudi časa. Bila sva še študenta, neka svobodna kulturni delavc je bil Andraž, ali boh ve kaj, neki tazga. Jaz sem študirala, mislim, luštno smo se imeli. In je bil tudi čas, zato tako opišem. Ne? Se ni bilo samo romantično, no? Ne se bad. Ampak je bilo pa entuzijastično. No? Ko pogledaš svoje delo, kaj so tiste ta glavne stiske, ta glavni izzivi, ta glavni problemi, ki te najbolj bolijo, ki jih ti rešuješ? Kaj je skupni imenovalec vsega tega tvojega dela? Tist, kar je blazno boleče opazovati tako zdaj na čisto eni taki najbolj splošni ravni, torej na različnih nivojih družbe, ne, odnosov, na različnih nivojih, je pomankljivost o sposobnosti čustvenega stika v odnosih z ljudmi. No. Tako, da si se sposoben umiriti, da si se sposoben pozanimati za ljudi, da te zanimajo, da si, ne vem, sproščen v odnosu, nimaš nekih pričakovanj, da nimaš obsojan oseb, da se enostavno sprostiš in pozanimaš in zanimaš za človeka, ki ti je takrat na pot prišel. Kako to zgleda, če so malo bolj slikovita v vsakdanjem življenju? Kakšne so negativne posledice teh? Konkretno se to, na primer, zelo močno odraža v trdih odnosih, v prezrtosti otrok, v nesposobnosti občutka ene sproščene povezanosti z ljudmi, v občutku, da moraš zmeri mal paziti, kaj boš rekel, da ne boš drugega, ne vem, ali prizadel, ali ne veš, kaj si bo mislil. V eni taki pretirani previdnosti v odnosih, na primer. Po drugi strani, potem, če gremo še globje na tem spektru, a ne, gre to v neko čudno hladnost in rigidnost v odnosih, kjer je pol drastično pomankanje ene sploh čustvene pestrosti ali pa čustvene ranljivosti, neke odprtosti, iskrenosti čustvene globine. Skratka, to postajajo potem eni blazno prazni odnosi in to pa čist na eni konkretni ravni, me pa v resnici zadnja leta najbolj boli. Pri delu z ljudmi, pri, ne vem, recimo psihoterapevtskem delu, pri opazovanju, ne vem, mladostniških prijateljev od mojih otrok ali pa tudi ja, na ravni družbe. V odnosih to govoriš? Prijatelj ali starš otrok ali kje se to najpogosteje pojavlja? Ja, najbolj, če bi tako rekla... Kje te najbolj zaboli mogoče? Najbolj zaboli me, če je to v družinskih odnosih. Ja, zato, ker tam je to, mislim, milo rečeno stropeno. Recimo, če si predstavljamo eno družino, ki navzven zelo uspešno zgleda, so starši uspešni veliko v službah, skrbijo, ne vem, še za vrtiček doma, še za kuška, še za, ne vem, dobre počitance, otrokove stiske pa enostavno ne zmorejo prepoznati, ker so zaradi nekih svojih obremenitev, zaskrbljenosti, tesnobe, skrbi, kako bojo zgledali tudi, recimo, kako bojo v službi napredvali, koliko bojo navzven dobro izpadali, toliko enostavno preobremenjeni, kako bojo telesno zdravi, ne vem, vse sorte področja, ne? Da v bistvu otrok dobesedno skozi pade. Če ravno ga mogoče isti starši vozijo vsak dan na trening, skrbijo za njega, mu kupijo drago opremo, na nek način bi rekel, navzven zgleda, da vlagajo otroka. In tudi na zavestni ravni jim je mar za otroka. Tukaj nikako ni kritika, da bi kdo kaj zanalaž škodo otroku. A ne? Ampak v odnosih je pa ena taka gniloba. No? Torej ni ene mreže, a ne? Ker odnosi so v bistvu mreža. In če imaš ti neko gosto mrežo, je skozi neki, kar se procesira, kar se dogaja. Če si neki se vžalil, boš hitro se upravičil, boš neki rekel ali boš nazaj za jezikov ali se ne vem, obregnil ob neki, hiter boš rešil in je ta pestrost v odnosih tista, ki nam odnose mehča, jih dela zanimive, dinamične in se slabe stvari v bistvu hiter prečistijo, ne? Kot en filter. Zatoček, ne? Ali pa filterček. Ja. In v teh družinah se pa slabe stvari ne prečiščujejo, ampak v bistvu samo zastajajo
in zato delujejo na možgane, delujejo v resnici toksično. To ni nekaj, da se mi zmislimo, kar je. Ne, ker dolg traja, ne? No. Ker dolg traja, to je ja, v bistvu... Ja, ker dolg traja, ja. Se zakrknejo določene stvari, tako si jaz ja, predstavljam. Ja, tako je, ja, se res zakrknejo, oziroma pač prav propadajo določene povezave, pač nevroni se ne povezujejo, ne? Pa še kaj drugega, tudi se kemična struktura spremeni, mislim in tako. To je naprimer en tak primer, ki je izredno boleč, zato ker otroci iz teh družin se pa tega sploh nimajo možnosti zavedati dolg časa, zato ker starši v resnici prikazujejo dobre starše, zagnane starše, predane starše, a ne, angažirane starše. In tudi ni lepo govoriti o tistih notranjih stvarih, ne? Lahko se govori, da gre on na trening, ne, ne pa glih o tem... Mislim, sploh ne znajo. Tako da to je nekaj, kar se na terapijah v zadnjem obdobju ogromno srečujemo in je res ena taka globoka odtojenost, no? In je izredno škodljiva. Če si človek reče, ok, vem, da sem malo šibak tukaj, ampak 5 minut na dan sem pa, bi pa si želel vložiti. Kako porabiti teh 5 minut v družini, da narediš saj minimalno spremembo, ki bo povzročila rast? Ja, lahko začneš pri 5 minutah. Pripraviš večerjo zvečer in narediš pozitivno vzdušje. To recimo dokazano pozitivno deluje na razvoj mladostnikov. Zato, ker je skupen obred, nekaj si vložil in potem si poskrbel, da bo tam sproščeno. In to je v bistvu zelo težko. Ampak to ti mogoče vzame 5 minut. Ja, v bistvu sproščenost je problem, zato ker so vzorce še drugi prinašajo, ne? In ja, če ti nekaj se prav zavestno potrudaš, da bo drugač, ja, ne? Ja. Te partner, ki ni sinhroniziran s tabo, da bi ja. Istih 5 minut vložil, ne? Ja. Te lahko že odnese. To si zdaj zelo odpika, dobro ne? Spela vnaprej, ne? Ker tukaj mi sicer smo odgovorni za svoje spremembe, a ne? Tako, če rečeva, pač zase smo odgovorni, a ne zase smo odgovor dejali. Ampak je pa res, da če hočemo v družini delati sproščeno vzdušje, moramo nujno to početi na odnosni ravni. Tukaj ena zaveza partnerjev ali pač zakoncev je pač zelo močen dejavnik, no? Zelo pomemben dejavnik, če hočemo, da bo to pač res uspeval. Če pa vidiš, da ti partner večerjo zrušne, se moraš pa pač zelo hiter spomniti neke druge finte, kje boš teh 5 minut svojih začel trenirati, in boš pač jih treniral takrat, ko mogoče partnerja ni, dokler ne bo on dozorel, ko boš ti 5 minut za partnerja si na dan vzel in recimo o te svoji stiski, da se počutiš k bedak tam, da se nekaj že trudeš, on te pa takrat glih zbije na tla ali pa nekaj poruš. Torej, ti rabeš teh 5 minut na več nivojih v družini in potem siguran lahko računaš na spremembe. Ne smeš pa spuščati dnevov ali pa obupati, ker vztrajnost je tukaj tista, ki šteje, pa tudi vera v to, da ti bo ratal. Tako da tukaj v bistvu vse 3 nivoje nekako poštukamo skupaj. En je bolj tak čist organski, fiziološki, možganski, ali tako bi rekel, ne, tak bolj objektiven, bolj zaprijet, ne. En je pol tak bolj odnosen, pa čustven, pa kako se bomo nekaj zmenili, pa kako bomo vztrajali, pa kako bomo to ranljivo razložili, pa iskreno, pa tako, ne. En je pa pol tudi vedno v bistvu duhoven, ki nam pa daje pol v resnic moč za ustrajanje v teh situacijah, ki vedno pridajo, ki so pa bolj gnile, ne, zoprne, mislim, in je treba takrat nekako zdržati in ne biti nesramen in ne biti užaljen in ne vračati nazaj, ne, to je recimo, to, da ne vračaš nazaj, recimo 5 minut za duhovnost. Zdaj sem razumel, kakšen bi bil zate idealen svet, k čemu si prizadevaš, ampak kaj tako v vsak dan delaš? Koliki del imaš terapiji, koliki del predavaš, članke pišeš, projekte pišeš, kaj obsega nekak tvoje delo? To je pa kar zanimivo vprašanje za me. Torej, po moji je moj vsak dan skor malo drugačen. No? Zelo imam dinamično, vse imam tako tudi rada. V tem v bistvu uživam. Na začetku leta naredimo prav tako malo eno družinsko strukturo, kjere dneve sem jaz malo več z doma, kjere dneve je mogoče Andraž bolj tudi kaj popoldne zaseden ali pa tako, ko so pač otroci še tudi doma ali pa jih je treba kam pospremiti ali pa pač. Tako da te strukture se pol skušamo kar dobro držati, no? Kolikor se pač da. Ne idealno, ampak še kar nekako k temu stremimo in to se mi zdi, da je pol en tak varen okvir,
kjer se jaz lahko poligram. Te časovni odseki so moja struktura, a ne, to je moj dan. Kaj pa pol znotraj tistega počnem, je pa v resnici zelo pestro in me to tudi nekako navdušuje, to me veseli. Ja, nekaj predavam na fakulteti, vodim program psihologija tudi, tako da je ogromno nekih sestankov, kadrovanja tudi, pač organizacije dela. Kaj pomeni voditi program na faksu? Torej, predmetnik imam v celoti sestavljen, je z Univerze Zigmunda Freuda na Dunaju, tako da je v bistvu naš program kot podružnica. Tako da v tem smislu sem na nek način že podkrepljena, a ne? Sem opremljena. Sem pa celoten kader, ja, zbrala zdajle za prva 4 leta študija, zdaj sem to 4 leta samo tem, no. Tako da pol sestanki z novimi profesorji, pogodbe, način dela, smernice dela s študenti, poudarki, pozitivna drža, pravilniki, usklajevanje, sestanki z Dunajem, dekani. V bistvu si kot en menedžer programa, no? Ja, zdaj sem tam kot en tak malo organizacijski psiholog. Nekaj sicer tudi predavam, seveda pa zraven nas vse znanstvene delavce zavezuje tudi biti nekako updaten, ne stroko, tudi kaj raziskati, kaj novega pogruntati, predajati to stroko potem naprej. To je ta lep del tudi. Mislim, ne, da on ni lep, ampak ta je tak, bi rekla, ki si ga vsak tudi strokovnjak želi, no, in je tudi nujen, sicer se ne počutiš dober, no, se znajdeš v stiski v resnici, ko vidiš, da zamujaš neke razvojne, mogoče vidike stroke. Pa tist, kar jaz zelo rada tudi počnem, so psihoterapije, sem še vsa ta leta počela. To greš res kot strokovnjakinjah čist navadnim ljudem. Kaj je ta del zate neka sprostitev ali neka nazaj k koreninam, kot nek davek za to, da se ne bom odlepla preveč od tal, ali kako doživljaš ta kontrast? Aha. Pri terapevtskem delu je lep vidik ta, da praviloma grejo stvari v smeri pozitivnega razvoja. In enega olajšanja čustvenega stika, ki tudi tep na nek način nekaj daje, zato ker si v tem vzajemnem odnosu skupil eni taki rasti, tudi osebnostni. Tako da jaz sem terapevtsko delo vedno doživljala kot nekaj, kar po meni tudi malo Bog deluje, kar imam nek talent, ki ga nimam za zakopati, mislim, bi se mi zdel greh. In ampak pravo, pravo razmerje ti je, da si z eno nogo v terapijah, z eno pa v znanosti. Do zdaj mi je vedno to bilo zelo lepo in dragoceno razmerje, tako vrhunsko razmerje. Se oplajate med sabo. Ja, ja, zelo. Da sem hkrati imela možnost študirati, pa raziskovati, pa pišem tudi rada, ampak sem pa tudi izredno rada z ljudmi, pa med ljudmi, ali v smeri izobraževanja, ali pa v smeri pomoči. Zdaj zadnja leta se mi je to ravnovesje malo prevagalo, seveda v smeri zdaj tega bolj vodstvenega tudi dela, pa mogoče tudi malo ene družbene odgovornosti še zraven. Ampak nikakor ne bi rada nikoli zanemarila tudi tega, da sem za ljudi urodje. No? In to res doživljam kot eno poslanstvo. Tudi če delam na višjih ravneh, imam to vedno v glavi. No? Nikoli enega na nastopa naredim, da ne bi imela globjega smisla, da nekoga s tem vsaj se na kanček dotaknem ali nagovorim ali sprostim ali mogoče nasmejim včasih celo, ne vem. Skratka, da se nekoga nekaj dotakne. Sicer znanost pa stroka za moj okus nima ta smisla. Tako da na ta način potem moram in tudi potrebujem to povezavo med tema dvema in se ji nikoli zagotovo ne bom odrekla temu tudi drugemu delu, če ravno ga zdaj po urah imam tega mogoče manj ali pa v malo drugačnih oblikah. Mi je pa tudi všeč in to na študijsko raziskovalnem centru, ne, ki smo ga ustanovili še s 3 prijatelji, mi je pa všeč, no, da v bistvu tudi to poslanstvo skozi skupaj na nek način teramo. In tam tudi vzgajamo, no, mlade terapevte, da se v bistvu ta drža šir na mlajši kader, ki potem lahko nas na nek način nadomestijo, ne, pri psihoterapevtskem delu. Kaj ti pomeni ta ekipa prijateljev, s katerimi ste to ustanovili še RCD? Je ogromen. Ker, mislim, sam težko napolno nekaj ustvarjaš. Ti vedno rabiš ekipo, kjer lahko potem različne vidike, argumente, tudi čustvena stanja, naprimer ob določeni, ne vem, situaciji ali ideji, ki jo ima kdo za projekt, mi vedno skupaj blazno iskreno predebatiramo, res si zaupamo, res tudi čutimo eno globoko povezanost na več ravneh. No. Ekipa, da te skipa, temu rečem. Točno to.
Viš, ti imaš dobre povzetke. Mislim, sam nikakor ne bi mogel tega ustvariti. Tisto, kar je pa meni lepega, je pa, da se mi vsi štirje tudi zavedamo, da je čist skozi nad tem ljubezen. Vse obsegajoča, ker to ne mogoče, da drugač rata. Vidim pa, da seveda moraš imeti pa nekaj poguma, pa energije, pa vole, včasih tudi kakšno neprespano noč, da pač nekaj potegneš v življenju ven, a ne, to siguren. Nemogoče je, da nekaj tako lepega, bogatega in tazga iskrenega res rata, če bi se po človeško matral. No. Veliko poslušalcev tega podcasta si želi sami nekaj ustvariti. Vi, ki ste to ustanovili, kako je bilo pred, kjeri strahovi so bili? Mi smo bili vsi že ekipa na Frančiškanskem družinskem inštitutu, kjer sta zakonca Erzar, a ne torej Katarina pa Tomaš, že nekaj podobnega tudi so ustvarjala. S Tatjano smo bili potem pač učenki, ne? No in potem se je izkazalo, da imamo mečken različno vizijo, malo mogoče druge ideje, kaj bi najbolj, tako najrajš ali pa v najmočnej verjeli v življenju in to naprej razvijali in smo rekli, najboljš, da to skup naredimo. In nikoli ni bilo tukaj sploh možnosti, da bi kdo sam od nas. No. Ampak najprej so bili očitno medosebni odnosi med vami, ne? Tam, kjer se v odnosih začutimo, kjer smo lahko iskreni in da lahko izražamo tudi ideje, pomisleke, tudi negodovanja, ne, kaj nam ni všeč, pa tako, to je nujno, naprimer, ne, da tudi pojamramo, težimo, kva zdaj, kva hočeš s tem, ne. Da lahko iskren poveš, da ti ni treba po jajcih hoditi, je izredno dragocen in tam smo se mi to res lušten ujeli, no. Moram reči, da to je ena močna, močna zaveza. No. Ne glede na to, da v resnici zdaj od nas štirih je polno zaposlena na študijsko-raziskovalnem centru za družino samo še Tatjana. Zato, ker smo že pol šli mal po fakultetah, pa mal druge službe. Ampak to je pa še zmeram vaše zatočišče. Mislim, okay. To je sicer... Identiteta, ali kako doživljaš to? Ne, to jaz doživljam bolj kot en prostor, pa poslanstvo, kjer se lahko rojevajo dobre ideje, kjer se dela dobro za ljudi, kjer se vzgaja mladi rod, kjer se tudi družbeno odgovorno angažiramo, potrudimo pisati projekte in dobiti denar, da so terapije lahko naprimer zaston, brezplačne ali pa različne delavnice. To je prostor uresničevanja naših vizij, našega poslanstva. Kot en hub. Ja, tako. In pol tam v bistvu delamo na nek način prostovoljno, kdaj smo malo plačani, kdaj nismo plačani, ampak z neko vizijo za višje dobro, ali kako bi temu rekla, no. In nas vse napolnjuje. Naredimo pa to, kot zmoremo, a ne? Toliko smo iskreni, da če nekomu začne malo voda v grlu teči z neko obremenitvijo na ŠRCD, a ne? Zmoremo ta prav hip prepoznati to, da se ti nabira neka jeza ali neka preutrujenost ali da se ti ne lup pol že, ne vem, ječ pečeč v enem tednu na ŠRCD pri tem, da te čaka kaj drugega za narest, kar je tvoja služba ali pa kaj tako. Da potem tam poskrbimo, predebatiramo, poiščemo rešitve, vedno tako sprot rešujemo. No? Meni je zelo pomembna in blazno uporabna misel, da je dnevo čist dost njegova lastna teža. Tako da na ta način vidim, če grem v življenju skozi, seveda ob neki dobri viziji, ki je tudi naslonjena na neki pač na pot, no, pol vedno dobro izide. In na ta način ŠRCD deluje. Mi se včasih hecamo, ne vem. V smislu, damo noter toliko, kakor lahko in bo zazihar dober. In bo pomnoženo. Pol je pa še en del zdaj tvojih vlog, ki je vezano na to, da nisi čist politika, ampak si stroka v politiki, ne? Zdaj sem bila izvoljena v strateški svet vlade za socialno politiko. To sem vesela, hvaležna sem teh povabil, no, ki so na višjih nivojih, mislim višjih, na drugih nivojih družbe, no, kjer so pač politike, kjer lahko tudi z nekimi znanji vplivaš na to, kako se bojo določene stvari v državi za državljane, pa druge, ki pač tukaj živijo, odvijale in moram reči, da sem vesela tega, da imamo prijatelje, zaupnike, ki nas v kaj tazga tudi potegnajo. Je to kot potrditev ali kot poslanstvo? Kako doživljaš to? Mogoče celo kot oboje. Ti zelo dobro vprašaš, vidim, da si fin. Rojen terapeut. Mislim, oboje, če si iskreno. To je eno priznanje, da te politiki prepoznajo kot nekoga, ki znaš dober, pač kvalitetno, strokovno in tudi suvereno
artikulirano, ali kako bi rekla, dostojanstveno povedati, tako jaz sebe doživljam. No? Da se ne zapletam v konflikte, da če imam nek tak nastop, ki je vedno nek izziv, ker jaz nisem sicer doma v politiki, a ne, in se jo malo učim vsakeč, ko me kaj prosijo. In so to zelo nekako zadržani, zelo zahtevni odnosi, kjer seveda moraš na tak način povedati, da se razume bistvo. A ne, zelo konstruktivno mora biti premišljeno in skrajno strokovno. Tako da ne moreš kar nekaj po občutkih. Kako si se počutila na onih vladnih tiskovkah v zvezi s COVID-om? Je bilo tako kot malo vojno stanje? Je bilo ful važen, kaj se pove, ali je bilo vse sproščeno? Zelo sem vzela kot poslanstvo, to je naprimer drugi del tega odgovora. V bistvu vse stvari, ki so na te ravni, ali pa še tudi druge, tudi kakšne medijske ali pa kaj, ki jih je precej, vedno doživim kot eno potrditev tega, da zgleda grem po eni ta pravi poti ali pa prepoznani kot ta pravi, vsaj jaz jo doživljam kot tako. In potem vedno kot poslanstvo, zato ker drugače ne bi toliko zmogla. A ne, če pa to doživim kot poslanstvo, potem pa naredim v enem drugem duhu, z ogromen veselja, z ogromen ene predanosti in mi bistveno manj energije vzame, kakor če bi se je lotila kot neko nalogo ali pa kot neki bolj površinskega. Tako da vidim, da če globje lahko doživljam stvari, jih več v bistvu naredim in naredim jih bolj kvaliteten. Ker jih delam v duhu ljubezni, predanosti, tudi svetega duha. Ponavad, pred temi malo večjimi izzivi, ki so res tako, grem zvezdno z eno tako ponižnostjo, jaz vem, da drugače ne more biti učinka. Vedno sem se bala, da bi izpadla naduta ali pa da bi me napuh nesu v napačno stran. Vedno sem si želela imeti suverene nastope, pa dober izpast, pa dober narest, pa kvalitetno pa tako, ampak obenem me je čist vedno preganjala ne vem, neka notranja gonja, da ne bi slučajno izpadla važička. In sem vedno veliko molila v te smeri, da bi lahko naredila pač z veselem, s ponosom pa entuzijastično, kar verjamem, da je v redu in to tudi ljudi lahko nagovori, a ne, to veselje do življenja in to, kar čutim, da imam en tak dar ali talent, da pa moram res to narediti v eni taki iskrenosti, no, in v eni res globoki iskrenosti, sicer je nemogoče, da te sploh kdorkoli sprejme v tem, kar govoriš ali pa kar podajaš. Ker je včasih tist, kar govoriš, pa živiš prelepo, da bi kdo lahko to tudi vzel ali pa slišal ali pa ti sploh prvošel ali pa pol sam to probil. Se spomniš na faksu, je bilo zmeram teorija, pa pa vaje, ne? In zdaj sva imela teorijo, zdaj bi šla pa še na vaje, v smislu, kako vzgojiti otroka, ki bo spoznal svoje goreče grme. Če zdaj pogledaš svoje otroke, še posebej te dva, ki sta že stara 20 let in več, kako ti ocenjuješ, sta recimo že na tisti ta glavni identitetni poti ali to pri 20-ih človeka še zelo meče, pa se bo še petkrat spremenil? Določeni vidiki se prav lepo že vidijo in sem jaz blazno vesela jih, ki jih gledam te dva svoja otroka, ta prva, ki si vprašal, koliko je ene nežnosti v njih, enega veselja, enega občudovanja Božjega stvarstva, odnosov, enih pozitivnih idej, nežnosti pri enemu še posebej, ene take izredne rahločutnosti, občutljivosti do njega samega, do ljudi. En je bolj tak pozitivc, bi rekel, tak nasmejan, naredi vedno pozitivno vzdušje. To mogoče eno od takih, vedno se potrudi, da naredi pozitivno, neverjeten je. No? Med tem, ka naprimer to, kaj bi pa v življenju točen res počel, ali pa na kakšen način bi čist zastavil, ali pa tako, pa pri teh mladostnikih, pri te starosti še zelo zori. In je to čisto v redu. In mi smo včasih mislili, da je to že pozen. Ja, da, če nisi poklicno usmerjen, ja, pri 22, ja, je pa že štala, ne? Ja. Zdaj, sicer te dva moja otroka sta tudi poklicno zelo nekako nadarjena, pa usmerjena, pač obožujeta glasbo in se v te smeri tudi izobražujeta. Tako, malo odvisen, kjere vidike rasti osebnosti pogledaš, no, tako bi rekla, ne. Pokaže se že
osebnostna struktura zelo jasno, kakšna je oseba, kako se znajde v odnosih, koliko ene topline, koliko ene rahločutnosti zmore, kakšno samo podobo ima, če bi tako malo s temi psihološkimi pojmi, a ne? A je zadela faks ali ne čist, ali delno zadela, ali tako. Recimo to se kar že dobro pokaže. Medtem, ka potem določeni vidiki, ne vem, razmišljanje o ekonomski samostojnosti, kje bi živel, a bi, kako bi živel in koliko otrok bi imel, to, kar sem jaz že vedela. To je pri fantih absolutno kasneje in tudi to, kar zdaj vemo, pa takrat nismo vedela, ne, ka smo bili mi mladi, je, da mladostnikovi možgani celo zorijo še tam do 24 leta, torej fantovski. Govorila si, da v naši generaciji so bile določene stvari še malo drugačne, so bile še toliko zaveščene. Pa mislim, da so tudi danes kakšne stranpoti, ki so splošne kulturne norme, no, pri vzgoji. Starši se pa vedno sprašujemo, tako kot pri politiki, a ne, kaj je fake news, pa kaj je res, a ne, tudi kaj je pri vzgoji fake news, pa kaj je res, a ne. Pa ti, ki si strokovnjakinja za to področje, kaj je zate največji fake news v vzgoji današnjega časa, no? Kaj je tist, ki mogoče, če starši gledamo splošno kulturo, najbolj sfalimo po tvoje? Ukvarjanje z otroki. To je čist zgrešen pojem. V smislu, ukvarjanje z otroki, da se ukvarjam z njim na en tak način, kjer se z njim ne zmorem čustveno povezati. A ne, če bi vzel sam pojem ukvarjanje z otroki, pa iz tega pa v tem pojmu ne pridružil čustvenega stika kot sposobnosti pa procesa znotraj tega odnosa, je ta pojem, ne, torej ukvarjanje z otroki, totalen fake news. Zato, ker ga starši ne razumejo, se ukvarjajo na vse mile viže, na mesto otrok počnejo stvari, popuščajo pri mejah, ki ne, za katere ni dobro, da popuščajo, kupijo na vrat na nosmrskej, v resnici pa to sploh ni nekaj, kar bi otrok rabil, ker otrok potrebuje pa, da ti živiš z njim v odnosu, da ga začutiš, da z njim dihaš, da je čustvena pretočnost, a ne, povezanost in da je to življenje tisto, ki šteje, ne pa samo ukvarjanje. Prek tega potem v bistvu nič se kaj tazga posebenega ne rodi, ne, je prazno. No? To je recimo ena taka ideja, ki vidim, da je zaradi tudi prestrašenih pa negotovih staršev, kar je logično, potem prav napačno razumljena, uporabljena in škodljiva, no, za starše in se pravi, za otroke. Starši se zavedamo, da čas z otroki je pomembna, dragocena stvar in pomembna, ampak kdaj, ko si ta čas, recimo, da si vzameš eno uro časa, kdaj si falil, kdaj pa ne? Falil si vedno, ko se nisi zmogel v tistem trenutku z otrokom čustveno povezati, da si ga začutil, kaj on v tistem trenutku rab. Ne pa, da imaš ti program, zdaj bova to delala. Dokončati moraš slikco, ker si jo začel. To nisi starš, to nisi mama, to nisi oče. A ne? Ampak, da si tam z otrokom in potem sprot vidiš, zakaj je mogoče noče dokončati. A rab spodbudo, a rab, da jo skupi dokončata, ali se jo je naveličil, ali je mogoče bolan, ali ga to sploh zanima, ampak je bila to tvoja ideja, češ, da nima dobro, ne vem, razvite fino motorike, kaj pa vem, kva je vse vzad, a ne? Povhen dejavnik. Se pravi, neke hipoteze stalno postavljati, pa jih preverjati, tako pridemo do bistva človeka, tako ga razumemo, ne? Da si postavljamo, aj mogoče to, aj mogoče to, aj mogoče to. Skozi biti v bistvu odprt in na razpolago, ne pa vnaprej predpostavljati ali pa se nečesa rigidno oklepati, no? Na podlagi strahu, da sicer ne bo, ne vem, dost dobro vzgojen ali pa kaj tazga. Zato sem to izluščila, sej teh fake news je najbrž velik, ne? Ja, ja. Tudi recimo kakšna pozitivna psihologija je super stvar, ampak če napačno pojmuješ in se trudiš sam skozi zabavati otroka, ko je pa žalosten, ga pa ne prepoznaš, pa ne opaziš, si pač kiksnu, ampak to ne pomeni, da je to napačna novica, ne? Ampak da je lahko prehiter napačno razumljena, kar pomeni, jaz mislim, da je tukaj en izziv, no, za strokovnjake, da skušamo tudi to res razlagati in v bistvu ta pojem čustvenega stika ali te empatije, rahločutnosti v odnosih, toliko poljudno, ne vem, ali pa toliko strajno razlagati, toliko se dati na razpolago, da se ta paradigma sploh bo pravilno razumela, no, to, ko vprašaš, ker se napačno razume. Meni se zdi, da moški sploh nismo toliko odprti, zato ker je not beseda čutiti, pa stik, ki so za nas malo premalo fizikalno definirane. Ja, ja, res je.
Ne? In mi vemo, tudi kaj je kladivo, drugač. Pa klešče, pa termometer. Ja. Je pa res, da je tukaj tudi mal različna vloga. Seveda, za čustveno uživljanje je pomembno, da se oba sta sposobna na čustveno oživeti, zagotovo pa tukaj en večji kos torte je odrezan mamam. Aha, kaj pa je ta razlika v vlogi? Ja, očeti vsem, tako kot si sam Lušten že opisal, ste za neko akcijo, za popelati v svet, za basket naučiti, ne, ali pa nekaj zašraufati, ali pa matematiko pomagati, ne vem, za šolo pomagati, tako. Nekim mal bolj aktivnega včas tudi. No. Ali bolj v naloge usmerjeni vsem. Mislim, je čisto v redu, da je tako. Ja. Mislim, ni pa dober, da pa vsem umanka ta čustven vidik. To je pa pol zelo problematično. Ne? Ej, ampak tako se mi zdi, da če bi se skozi ukvarjal, kaj pa moj otrok rab, je na drug stran največja nevarnost pa glih ta, da nisem dovolj v stiku s seboj in da nase pozabim, ne? Kar se pa tudi velik staršem zgodi, ne? Da niso čuječi pol. Ja, mislim, to je sigurno zelo nevaren in vodi v neko izgorelost ali pa celo depresivnost ali pa kaj tazga. Tako da to je tudi ena taka napačna smer, ja. Mislim, v začetnem obdobju pri novorojenčku ali pa še pri dojenčku je nekako razumljivo in smo matere tudi zato takrat ekstra blagoslovljene, ja, blagoslovljene sporotno in z endorfini in oksitocinom in z vsemi pripomočki, ne, hormonskimi in fiziološkimi, da to zmoremo, da smo res bolj uglašene na otroka, kakor samo tudi nase, na svoje potrebe fiziološke, ker moramo velikrat prek njih, a ne, in po noč ostati šestič, če ravno že s tabelim gledamo, ne. Sproti je pa treba biti pozoren in tukaj imajo tudi, na primer, očetje ogromno vlogo, stare mame in podobni bližnji, a ne. Mi moramo biti sabo v stiku, kaj se nam dogaja, pa sprot videti, kako zmoramo to, ali takoj moramo, da moramo zadovoljiti našo potrebo, ali jo lahko malo odložimo, ali tist, kar odrasli zmoramo, pa otroc ne, je, da odrasli smo lahko sabo v čustvenem stiku, ampak lahko potrebe po zadovoljitvi tiste, ne vem, vznemirjenosti ali pa neke ideje, preložimo za nekaj časa. Ne za predolg, ampak za nekaj časa pa lahko, a ne? Sam si moramo držati obljubo, da si jo bomo pa uresničili. In to pomeni tudi naprej, že če greva v procesu razmišljati, tudi biti sabo v čustvenem stiku, da ti, če veš, da te je dopoldne nekaj totalno, ne vem, razjezil, ali pa zabolel, ali pa, ne vem, nekaj zmotil, ampak takrat ni bilo primerno, da boš se, ne vem, šel zdaj na pivo, zmož... da greš pa zvečer, ne? Celo to razmišljaš. Jaz sem hotla reči, skregaš z možem pred otroki, ker bi se v resnici po svojem impulzu najrajš. Ja, jaz sem tako razumel, ne? Da pač odložiš pivo na zvečer, zato kaj, a ne? Ne, recimo, ker ni primerno, da se boš kregal pred otroki in čeprav ti je to obupen težko zadržati, se boš z leti pač na treneru iz ljubezni do otrok, iz tega, da si v stiku s sabo in nočeš sam sebi se gravžati, da tak počneš, boš pač čim manjkrat kiksnu pol. V tem smislu, a ne? In boš to preložil, ta konflikt, in ga razrešil zvečer, ko imaš, ne vem, eno uro miru. V tem smislu imamo odrasli sposobnost, otroci pa nimajo. Zato je tukaj, a ne, pomembno, da se mi na otroka hitro odzivamo in v bistvu kakor skos odzivamo, čeprav znanstveniki so zmerali, da se samo približen 25-30% v resnici odzivamo. Da ostalo je prazen, ne? Je, torej ni v resonanci. Podobna je bila tvoja čestitka na najini poroki z ženo. A res? Ja, ti si nam rekla, da je zelo dragoceno, da ko se skregaš, da pač ne držiš dolg časa, ampak da se uspeš s čim manj komplikacij nazaj prijati. Ta veščina je zelo, zelo ključna. Ja, neverjeten. In kako on kako gre? Še smo skupaj. Ej, še zadnja stvar, ki jo tudi mnogi naši poslušalci jih zanima, to, kar sva prej govorila, stik s seboj. Kako sti po vseh teh nalogah, ki jih imaš, pač velika družina, mnoge delovne obveznosti, pol še ta politika zraven, pa vsi mediji, pa vse nepredvidene stvari, kako upravljaš svojo obremenjenostjo in morda včasih celo preobremenjenostjo, pod vprašanje, a te kdaj val zalije, kaj narediš, da te ne, če te ne, kaj narediš, ko te,
dovolj je dnevo lastna teža, si že povedala, ampak to mi je mečken abstraktno. Super. Ja, zdaj kar nekaj vprašanj. Torej, to v resnici mi je kar velik izziv, ker je idej več, kot kar je ur. Mi je pa lušten izziv, no? Tako da ena stvar je, ki sem jo videla pač v življenju, da sem se izredno dobro naučila, ali pa zelo dobro, no, da ne bom zdaj važno izpadla, ampak dobro, sem zadovoljna, no? Prepoznavati res sprot čustvene nijanse, kaj kje začutim. Ali ob neki nalogi, ali ob enem mailu, ali ob nekem klicu, ali ob otroku. Hiter prepoznam in znam to tudi hiter si prevesti v besede ali dati nek pomen, in hiter predvideti, a moram to hiter rešiti, ali lahko počakam, ali kam to umestim, v neko kategorijo fliknem. Kot nek slovar imaš, ali kaj? Če začutim to, moram hiter, če začutim ja, žblja, lahko dva dni počaka, ali kaj? Ja, zelo dober kompas imam, no? Ja, zelo dober kompas imam, kaj me sploh zanima, kaj rečem takoj ne, kaj rečem takoj ja, pa pol. Čez dva meseca mi je mogoče malo žal, ampak sem rekla z veseljem, ja in iskreno, razen, da se mi pol urnik zabaše. Kaj pa rečeš v juliju, ne? Pa pa, če jaz še enkrat pokličem, pa rečeš tudi v juliju, ja. Ja, točno tako. In mi ni žal, ne? Ker vem, zakaj rečem ja, evo. Torej, moj ne je ne in ja je ja. Oziroma, je moja vizija življenja. Ampak ima že prej en preklet dober filter. Ja, zelo dober filter imam. Kaj sploh me zanima in kaj me ne in kaj je glupo in kaj me... zakaj sem radovedna, in stvari, ki me ne zanimajo, pa ne veselijo, se jih izogibam. Pri men ta filter ful več stvari skozi prepusti kot pri tebi. Pač več stvari sem radoveden, ja. Kot pa jih zmorem. Aha. No, sej, tukaj je zdaj pol drugi del razmišljanja, ne? Ja. In tudi prav res zadnji dve leti mi je to bil kar tak zahteven izziv, bi rekla. Prav morala sem se, torej, imela sem tudi situacije, ko je pač tako prišlo, no, da sem postala v resnici preobremenjena. Vse je bilo pa treba določene stvari še speljati, ampak res, v mesecu dveh sem to preobremenjenost, ker sem pa res prišla do preobremenjenosti, mi je zanimiva izkušnja, zato jaz zdaj govorim, začutila, jo zelo jasen tudi izrazila in pri vodstvu in pri drugi, pri kolektivu drugem, no, na ŠRCD na primer. Torej, prej se ni dala rešiti. Ampak takoj, ko sem pa videla, zdaj tako se pa ne da več živeti, sem pa naredila en rez, na katerega sem ponosna, da sem ga lahko naredila in sem predčasno, preden sem imela eno drugo pogodbo, pač dala odpoved nekje druge. In sem ponovno vidim, da hvaležna tega poguma, ki ga pač imam, in to je bila po moje ena najboljših odločitev v tem letu, iz česar sledi, a ne, da ko, če res pride do prebrnjenosti, moraš pač se odločiti, kaj ti je prioriteta, no? Družina, zdravje ali pa služba pa neke obljube, kao da boš nekaj naredil. In te obljube, kaj boš naredil, seveda so pomembne, jaz ne mislim jih minimalizirati. Ampak vsem na tehtanci je men prevagalo, ne vem, občutek, da živim, da sem z veseljem, da nisem preutrujena, da sem doma dost. Če pride do preobremenjenosti, kar se zgodi zaradi različnih dejavnikov, ne? Tist filter, o katerem sva prej govorila, je nekaj, kar je tazga sprotanga. Pridejo pa stvari, na katere ti nimaš vpliva. Misliš kakšne bolezni, ali kaj? Ja, ali recimo bolezen v službi, pa en manjka, ali ne vem, kakšno odpoved, ne vem, udejstvovanje, pol mogoče še, ne vem, pri vladi recimo letos, ali COVID, ne, končen dodatno obremenitev. Pač ja, dodatne obremenitve, na katere ne moreš prej s filtrom, ne? In za tist rabeš pa ponovati mečkan več časa, da prepoznaš, a boš lahko s svojimi rokami to pokupčkov pa razrešil, ali ne boš mogel in boš mogel v bistvu vključiti neko tveganje in zaupanje, da se bo tudi ob tvojem tveganju to dobro išlo. In meni je to nekajkrat v življenju prišlo na pot že, zanimivo, no, in sem neverjetno hvaležna za te izkušnje, zato ker pol malo močnej verjamem, no. Ampak še vsem mi je ta tvoj algoritem, kdaj reči ja, pa kdaj ne, zanimiv. A imaš kakršen kol drobec tega algoritma, kdaj rečeš ja, pa kdaj ne? Ja, rečem v zadnjem času za stvari, ki vem, da jih bom lahko ukomponirala v en zdrav, kvaliteten razvoj študijskega programa.
Torej, vlagam v odnose z ljudmi, vlagam v študij, vlagam v študente, si vzamem čas, delam projekte, ki so prostovoljski na naši fakulteti, naprimer. Rada bi, da je celovit pristop do študentov, da imajo tudi možnost prostovoljstva na fakulteti, ne sam študija, da lahko tudi dobijo izkušnjo tako, kot smo mi, naprimer, pri skautih. Ampak to si zdaj zelo za en delček povedala, Anis? Sam ja. Za tisto tvojo vlogo, ko si vodja programa. Ja, tam naprimer tako. Potem na ŠRCD se trenutno počutim, da je pomemben, da pomagam pri razvoju projektov in jih naprimer na sestankih pomagam v njih razmišljati, pa pol jih recenziram. Pišem jih pa ne več. In rečem ne pri pisanju. Za recenzijo rečem pa ja, pa zaklicati na telefon. Tako se mi zdi, da si na vsaki svoji vlogi eno realno vizijo zastavaš. A ne? Ja, ja, in se tudi zelo spreminja, zato ti, Matej, ne moram tako natančen odgovoriti. Ker to včasih se mesečno spreminja, kaj hočem, česa pa ne. A ne? Ali pa kaj zmorem, tudi, oboje je. Hočem, zmorem, vidim potencial za različne vidike tudi. A ne? Eni so bolj v smislu družbene odgovornosti, tam vidim potencial za grabem, tudi če bo šlo en del noči. Ne vem, potem nekje me naprimer bolj žene radovednost, nekje me žene pač službena vloga. A ne? Različno je, no, v različnih vlogah ali pa v različnih mojih željah ali pa željah drugih, ki pridejo do mene, skušam sprot v bistvu biti približen iskrena do sebe, kaj me zanima pa kaj približen zmorem. In sproti na nek način uravnavati, kaj pa tudi nujno, no? Ker ene stvari so pa nujne. Se pa sprot večkrat spečem, sam ne tok, da bi pregorela, in potem kar hitro zabremzam. Naprimer, tako bom rekla po svoje, kar jaz tako rečem, da zatrmaram in pol naprimer dva tedna nobenega ne naročim na pogovor svetovalni. A ne, jaz vseb to čutim, da me je začel neki jezit, da mi čas uhaja z rok, da me čakata, ne vem, dva članka, ker še mogoče en rok že imem, da imam, ne vem, nekaj zapuštimat in, naprimer, si rečem... Ugasneš vse ostalo. Ugasnem ostalo. Ali pa, naprimer, pride prošnja za člank, ne vem, sem se naučila reči kdaj, pogledam koledarček, dotakrat lahko, dotakrat ne, ne vem, bom videla, mal zbran tam, mogoče pridobim kakšen dan, ampak je res za vsako to vlogo je mečkan sprot, no. Je pa zahtevno, no, da ne bo zvenel zelo idealno. Ja, skos je nova scena, ne? In moraš v tisti sceni na novo odigrati, ja, ne? Ja, tako. Tako da, ampak moram reči, da me na nek način zabava, no. Rada sem intenzivna v življenju, rada imam različne ljudi, rada imam različne, ne vem, projekte, izkušnje, tako da v osnovi delam to vse z veseljem in se mi zdi, da zato tudi sem kdaj manj utrujena, kakor bi, če bi ure se štel bila. Pol malo tudi gledam na to, koliko so otroci doma, koliko niso, ne? Ta teden sem blazna, da leholičarka je spadla, ker sta ta male dva na taboru s kautskom. Veš, kaj se mi zdi, da se kar starava, mi da sva generacija, ampak mi je zelo všeč, da še nisva v okvirih, ne? Ko je človek star, si naredi ene okvire za to, da preživija. Ne? Tebe pa vidim kot človeka, ki si še noče okvirov narediti. Je všeč, da je scena vsak mesec malo drugačna, ne? In da so okviri vsak mesec malo drugačna. Ja, jaz imam rada razgibanost, razvoj imam rada. Pa to, da so stvari napolno. No? Tako da... Da če že živim, da napolno živim. Hvala ti za ta zgled nenehnega preokvirjanja. Ampak kljub temu pa čutim, da je en nadokvir pa zelo jasen in trden. Hvala, Matej, tudi tepri za ta iskrena vprašanja. Tudi pohvale, no, spodbude. Meni so tudi taki pogovori vedno dragoceni, no. Za malo premisliti kaj vseb ali pa kaj novega zgruntati. Hvala.